dvorani Koprske Bonifike se je odvilo šolsko-športno tekmovanje. Nekaj več kot 100 dijakin in dijakov se je merilo za naslove državnih prvakov v judu. Da pa v športu niso povsem pozabili na šolo, smo jih tokrat mi malce izprašali. Seveda ne pred tablo, ampak pred tatamijem. Judo je japonski šport, ki ga je naredil Jigoro Kano in pa skozi leta se je vedno bolj razvil tak tekmovalen šport, v katerem pa zdaj praktično po celem svetu že tekmovalci tekmujejo. Predvsem veliko je discipline, a pa zelo rad imam šport, ker je veliko tudi atletike, fleksibilnosti, moči, v glavnem vse v enem športu je. Ful je v redu to, ker pač ni neke velike razlike med fanti pa puncami sploh na začetku in vsi skupaj treniramo in vsi enako treniramo, pol, ko se začne pač puberteta, pa vse to so fanti razvijo mišice, so močnejši, pač ne moreš več skupaj trenirati. Ampak sploh pa združenje pa to, ker pa judo nekako ni sam šport, nekako postane del življenja, ne? Judo je moje življenje, ampak ni to tako, da sem se enkrat odločil, zdaj bom šel pa v judo in judo mi je všeč zaradi ene določene stvari, ampak v bistvu že odraščam z judom in si v bistvu sploh ne predstavljam življenja brez juda. Judo je tako specifičen šport, da se v njem ne more preizkusiti nekdo, ki je sicer vsestranski športnik, a juda nikoli ni treniral. Vsi tekmovalci tako so ali pa so bili judoisti. So pa zelo različne njihove ambicije. Mojstrstvo. Mojstrstvo juda, črn pas. Enako črn pas, bi rekel. Pa še malo za rekreacijo tudi. Z leto sem četrti letnik in drug let faks in treningi pa faks nekako ne gre skupaj najboljš. Toda zdaj se nekako odločam tekmovalno ali pa da mogoče, da bi vrtce pa te začetnike mogoče naprej učila. Ambicije so visoke, rad bi bil svetovni prvak, evropski prvak. Tudi olimpijski, kdaj mogoče. Martin je svoje športne ambicije jasno pokazal tudi z odličnimi nastopi in zmago v svoji kategoriji. A kljub temu svojih nasprotnikov nikoli ne jemlje zlahka. Jih enakovredno jemljem, brez kakšnega podcenjevanja, ker v bistvu v judu je tako, da vsak lahko vsakega premaga. Se je tudi meni že zgodilo, da sem z dosti slabšim zgubil. Tako da, pa tudi dosti boljšega sem že premagal. Tako kot vse šolske tekme, imajo tudi tekme v judu svoj poseben čar. So veliko bolj sproščena in se tudi moram reči, da se na takih tekmovanjih tekmovalci tudi velikrat bolj počutimo, zato ker se lahko res sprostimo in pač pokažemo tudi tako bolj čista stran juda, no? Ker je manj rivalstva in je bolj sproščena. A to ne pomeni, da se ne borijo zares in tudi pravila so povsem enako stroga. Glede sojenja ni nobene sproščenosti, ker znamo jih tako odsoditi po vseh pravilih, ki jih ima Svetovna judo federacija. In tudi borbe so zelo lepe, kvalitetne in moramo biti skoncentrirani. Ne? Lahko rečemo, da radi nastopajo za šolo, danes ne grejo v pouku, je lepa družba in radi pridejo na tekmovanja. Tle upažamo, da nekateri ne radi več nastopajo za resne rezultate, tu pa radi pridejo. Pridejo lahko zaradi, ker nastopajo za šolo ali pa zaradi tudi družbe in pa, ko bi rekel, nostalgija, spet bojo videli svoje stare kolege. Sama šola se pokaže tudi hvaležno, da si pač v njenem imenu naredil neki drugač, pa ja, so pač tako, dober občutek. Ja. Dober občutek pa je tudi, kot si sošolci izkažejo podporo z nečem, kar oni dobro znajo. Ja, pač so zadolžene za fotografijo, da bomo lahko objavili članek. Tako no, ker ful rada fotografiram in je profesor pač mi je dal to nalogo, da fotografiram. Fanci so danes ful lepi, moram pohvaliti.